Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, spoštovani gostje likovne, že 19. likovne kolonije Križanke, dobrodošli tukaj v Viteški dvorani na letošnji razstavi del letošnje kolonije. Izjemno sem vesel, da smo vseh teh 19 let, drugo leto po 20, uspeli likovno kolonijo prirejati tukaj v Križankah. Imamo krasen fundus del z veliko znanimi imeni, tako iz Slovenije, kakor iz tujine, in bi se ob tej priložnosti tudi rad zahvalil selektorju, ki že 19 let zbira avtorje gospodu Tomu Vranu. Hvala lepa, Tomo. Tudi gospodu Golinu, ki že 19 let skrbi za platna in vse potrebčine, ki so pač, ki jih avtori rabijo, in seveda vsem avtorjem, ki se jih je v teh letih nabralo že lepo število. Tudi nekako postaja že tradicija, da samo predstavitev del in pa likovne kolonije kot take skupaj z avtori na koncu pripravi Lado Jakša z glasbo in z fotografijo in z videom. Tako da, Lado, najlepša hvala. Zdaj pa mi dovolite, da povabim Toma Vrana na oder, ki bo seveda predstavil avtorje in dela, in po tej predstavitvi bomo videli še avtorsko delo Lada Jakše z glasbo, z večjimi instrumenti in pa seveda na skrinu. Hvala lepa. Spoštovane ustvarjalke, spoštovani ustvarjalci, deleženci letošnje likovne kolonije, spoštovani gospe in gospodje, dragi gostje, draga Judita Krivec kot predstavnica Ministrstva za kulturo slovenskega. Torej, leto je naokrog, zopet se v tej čudoviti dvorani srečujemo ob rezultatih letošnje likovne kolonije. Moram reči, da je bila kolonija izredno uspešna, vsaj jaz sem izredno zadovoljen z rezultati teh del. Obenem je pa tudi potekala v neverjetno prijetnem društvu, kajti že prvi dan, ko smo se dobili, se je ustvarila med vsemi udeležence neka zelo homogena, skoraj bi rekel, družina, tako da so eden drugega spodbujali in zato so rezultati še toliko lepši. Želel bi vam predstaviti udeležence letošnje likovne kolonije in kot je že gospod direktor povedal, letos ne bom uporabljal jezika besed za predstavitev njihovih del, ampak bo z jezikom glasbe in slike za to poskrbel na svojstven način naš multimedijski umetnik in prijatelj Lado Jakša. Če začnem z avtorji, nad kaminom se nam predstavlja Barbara Demšar z, lahko bi rekel, nekaj skoraj glasbeno poetiko v svojih delih. Barbara, se mi lahko, prosim, pridružiš. No, poleg nje je Kastelic, Simon Kastelic, ki je Groharjevega sejavca na svojstven vizualno-likovni način v podobu in nam prikazal neko novo dimenzijo njegovih del. Prosim, Simon. No, naslednja avtorica prihaja iz Nemčije in sicer Renate Kaspar. To je ustvarjalka, ki je sicer iz Hamburga, ampak velik del leta preživel v Parizu in svoja dela je zelo konceptualno bazirala na poezijo Srečka Kosovela oziroma na citate. Renate, bite. No, naslednja avtorica je Tanja Konec, mlajša slikarka, ki prav tako z svojstveno poetiko uprizarja svoja občutenja v tem času. Prosim. Iz Italije, iz Benetk, prihaja
Lorenzo Bluer, slikar, ki smo pa z ozirom, da so njegove slike tako močne, ekspresivne, jih nisem postavil skupaj, ampak sem dal eno na eno in na drugo stran. Lorenzo, predek. Naslednji avtor je, prihaja iz Hrvaške, iz Novigrada, Džanino Božić. Ti prego. Poleg njega nam svoja dela predstavlja Tanja Špenko. No in kot zadnja avtorica je pa, prihaja pa iz Poljske, čeprav je v Španiji živeča že vrsto let, in to je Monika Gergier. Vsem avtorjem se iskreno zahvaljujem in da so se udeležili letošnje kolonije in obenem in čestitam za rezultate svojega dela. Obenem mi dovolite, da se zahvalim in povabim še Vlado Jakšo. Vlado Jakša. In pa na oder bi pa povabil še gospoda Gulina. Je tukaj. Ki pa skrbi, da ves tehnični del nemoteno poteka. Vsem prav lepa hvala. Hvala lepa Tomo, hvala lepa vsem avtorjem. Pripravili smo ena majhna priložnost na darila in pa seveda diplome, ki bomo zdaj tudi podelili, potem pa sledi predstavitev Lada Jakše. Brez vina seveda ne gre, ne? Tako da bomo še to. Hvala lepa. Hvala lepa vsem, sedaj pa vas vabim k ogledu umetniške stvaritve Lada Jakše in potem seveda še na prijetno druženje ob odličnih vinih slovenskih in pa dobrotah kulinarične hiše Vivo. Lep dan.
Thank you.
Dovolite mi, prosim, samo da se Ladu Jakši še enkrat prav najlepše zahvalim za njegovo neverjetno senzibilno in prefinjeno predstavitev. Povedal si dosti več, kot bi lahko z vsemi besedami. Zdaj vas povabim, da ob kozarčku v prijetnem klepetu z avtori preživimo še nekaj časa. Hvala lepa.